Drugi najhitrejši reševalci na terenu so tisti, ki vozijo takšne reševalne kombije. Ok, mogoče so od njih hitrejši še tisti v helikopterjih, vsekakor so hitrejši reševalci na motorjih, ampak prav tile so tisti, ki vam na terenu lahko največ pomagajo. Vas zanima, zakaj? No, poglejte, kaj vse je v enem povprečnem reševalnem kombiju. Recimo tole, no ali pa tole, v bistvu se rajš ne bom kaj dosti dotikal, ker to so stvari, ki rešujejo življenja. Martin, kako se sodelal, ko zjutraj zmenite, kdo bo vozil kombi, kdo bo pa zraven sedel? Pa dobro, pretirano nekaj se nam ne rabi kregati, bomo rekli, kdo bo kdo, ker je že po zakonu določeno. Nujno reševalno vozilo sestavljajo dva, in sicer prvi je zdravstveni reševalc, ki je srednji kader, ki je tudi voznik in pa diplomirana sestra oziroma diplomiran zdravstvenik, ki je spremljevalec, ki v največji meri skrbi za pacijenta, nosi tudi to odgovornost. No, ampak če ste pa trije tlele zadi, ne? Uh-huh. Pacijent, pa recimo ti pa zdravnik, tako. A zdravnik sedi tam? Čisto odvisno, kako se bom rekla, zdravnik odloči načeloma. Določeni zdravniki radi sedijo tukaj, ker bom rekla, imajo pod nadzorom video pacijenta, gledajo monitor, gledajo respirator, če je potrebno. Določeni zdravniki pa raje sedijo tam. Bom rekla, marsikdo tudi, bom rekla, slabše prenaša vožnjo na tistem sedežu in mu je neprijetno, pač sedi tukaj, ne, meni je vseeno, kje sedim. V bistvu naša reševalna vozila so vsa opremljena na enak način, se pravi, nekako najpomembnejša stvar, ki jo bomo potrebovali, bom rekla, pri vsakem pacijentu je predvsem monitor, se pravi defibrilator. Tukaj bomo zmerili vse osnovne vitalne funkcije, da v bistvu vidimo, kakšna so odstopanja. Potem imamo zraven respirator, se pravi, to je ta zgornja naprava. Tukaj v bistvu v primeru, da pacijent potrebuje kisik, v primeru reanimacije, da pacijenta intubiramo, da potrebujemo napravo za predihavanje pacijenta, se pravi, vzamemo tole. Potem je zraven brezrokavnik, brezrokavnik imamo tisto prvo opremo, ko v bistvu vzamemo ta brezrokavnik na vsako intervencijo, se pravi, kamorkoli bomo šli, ne vemo, kaj nas pričaka, vzamemo to, ker v bistvu tukaj noter imamo pripomočke, ki jih bomo vzeli v roko in da lahko začnemo takoj nekaj delati in bomo potem morda poslali našega tehnika, šoferja oziroma kogarkoli imamo zraven po ostale pripomočke, ki jih bomo potrebovali. Potem pa v sklopu samega reševalnega vozila je še vsa oprema, bom rekla, za nastavljanje kanalov, potem točenje infuzijskih tekočin, tudi zaščitni material, ki se ga zdaj veliko, bom rekla, poslužujemo zaradi prisotnosti COVID-a. A te je kdaj strah ali pa te je kdaj slabo, ko se peljete hiter na intervencijo? Da bi rekla, da bi bilo strah oziroma da bi bilo slabo v avto, ravno ne, ker bom rekla, nimam težav s tem, so pa bom rekla, posamezniki, ki pa imajo težave oziroma, spremem, malo se moraš tudi navaditi tega, ker so nepredvidene situacije. Težava je v mestu, predvsem tukaj v Ljubljani, ko je dvopasovna cesta v eno smer, to so dva enakovredna pasova, ne? In da je zelo fajn, če se bomo rekli prvo, ko prvo umikaš na desno, če se le da vozimo po levem pasu in pa najbolj me recimo križišča, ta večja, ko imaš dva pasova za naravnost, pa enega ali pa dva za levo desno in je en pas ponavadi za levo prost. Jaz bom šel skoraj vedno na tisti pas, ker bo za vse najlažje. In potem ljudje seveda si želijo pomagati, se umakniti in se umikajo na prosti pas. Ne. Tu, če se le danes se izogibajo, 4 P-je si lahko zapomnijo, ne, se pravi pusti, prosti pas, prost. Enostavna zadeva, če ne narediš nič, predvsem v mestu lahko včasih še največ narediš. Ne. Odzivni čas za nujne intervencije, se pravi, ki zahtevajo vsa signalna sredstva in sireno in luč, moramo izvoziti v 1 minuti. Še dobro, da ni zares, a ne? Za eno kategorijo nižje je morbit kakšna minuta več, ampak načeloma smo takoj, bomo rekli, v roku pol minute, 40 sekund že v avtu in speljamo. Tega bi še jaz lahko vozil. Ena taka za avtomobiliste. Poznamo 3 tipe reševalnih vozil. Tip A je za nenujne prevoze, v bistvu sanitetni, potem sta pa tip B pa tip C. Glavna razlika za to, ker mi moramo vedeti, je v njihovih gabaritih ali pa v masi. Tole je avto tipa B, tole je pa tudi reševalno vozilo tipa B. Okrog 3 tone tehta, če nimamo tega ogromnega silaka zraven. No, potem imamo pa še tip C, to je pa tista avto, ki ga vozita Martin pa Anja, tam pa zahteva tudi izpit kategorije C. Koliko intervencij pa poprečno na dan naredi en avto? No, v koroni je ta številka malo padla, zdaj bomo rekli, se vračamo nazaj na normalo in to pomeni med tednom nekje od 6 do 8 intervencij na avto. V dnevni izmeni nas je 10 avto. V tej garaži je 24 reševalnih vozil, no pa še 3 motori in včasih se zgodi, da je sredi dneva čist prazna. Evo, že zdaj so samo 3 avti noter, kar pomeni, da
res pridno delajo in res fest pomagajo. Da bo tudi njihovo delo lažje, lahko povzamem besede Martina. 4 P-ji. Pusti, prazni, pas, prost. Pa varno za volanom.